Marsikaj sem v življenju delal. Bil sem skladiščnik, delal sem v prodaji, potem sem bil komercialist, nato pa sem začel delati v tiskarni in se v to zaljubil. Sem Vito Mirkojič in sem lastnik tiskarne. Zdaj delam točno to, kar si želim. Ponosen sem na svoje delo, seveda pa zato potrebujem tudi odlično podporo. Eden izmed nepogrešljivih partnerjev je tudi Telemach. Njihov internet je odličen in tudi zato lahko svoje delo opravljam tako dobro. Ampak odlično povezavo imam tudi s svojim skrbnikom Danijelom. Danijela lahko pokličem kadarkoli, ob 10. zvečer, ob 7. zjutraj. Vedno je dosegljiv, vedno pomaga. Dejansko me včasih tudi pokliče, me vpraša, kako sem, kako poteka delo, ali je vse ok. Ta odnos mi je najbolj pomemben, bolje kot karkoli drugega. Telemach uporabljam tako doma, kot v poslu. In to je vse, kar potrebujem. Vitomir skrbi za svoj biznis, mi pa za povezanost. Podjetniki lahko pri Telemachu pakete fiksnih storitev biznis skupaj z mobilnim paketom družine več. Prvo leto dobite že od 22,50 evra na mesec.